Se Bogu živi, dragi bratje in sestre v Kristusu, rad bi vam prebral eno pomembno sporočilo glede žiga zveri, ki je bil napovedan v knjigi Razodetja, oziroma tega čipa, ki je že sedaj zelo viden. Če pogledate na YouTube, kaj delajo na Švedskem pa v Ameriki, to je tak mali RFID čip, ki bo vsajen v roko noter. In ta čip Jezus jasno govori, kako zelo nevarni je za naša telesa, za naše duše. In s tem namenom bi vam sedaj rad prebral to sporočilo od Jezusa, ki ga je dal Gospod preko knjige Resnice, ker je res zelo, zelo kritično pomembno. Hvaljen Jezus, Bog vas ljubi, Jezus je odrešenik in Jezus takole govori. 1. junija 2012 je Jezus rekel takole: Moja preljuba hčerka, Antikrist že pripravlja svoj mirovni načrt, ki ga bo uvedel kmalo zatem, ko bodo vojne na Bližnjem vzhodu postale splošne, razširjene in ko bo trpljenje in strašna muka dajalo znak, da ni več nobenega upanja. Nato se bo nenadoma v svetu pojavil in se razglasil za človeka miru, za sijajni dragul, ki se bo lesketal sredi teme. Ko se bo pojavil, ga bodo imeli za enega največjih karizmatičnih političnih voditeljev vseh časov. Njegova čedna, privlačna in topla osebnost bo prevarala večino ljudi. Izžareval bo ljubezen, sočutje in zdelo se bo, da je kristjan. S časoma bo pritegnil številne privržence. Njihovo število bo naraščalo, tako da bo postal kakor jaz, Mesija. Videti bo, kot da spodbuja edinost med vsemi narodi in skoraj vsaki državi na svetu ga bodo imeli radi. Na to se bo zdelo, da ima nadnaravne sposobnosti. Številni bodo prepričani, da ga je poslal moj oče in da je on jaz, Jezus Kristus, odrešenik sveta. Molili ga bodo, ga ljubili, dajali zanj življenje, on pa se jim bo posmehoval in se iz njih norčeval za njihovimi hrbti. To bo največja prevara vseh časov. Njegov načrt pa je, da ukrade vaše duše in vas odvede stran od mene. On in lažni prerok, ki vemo, kdo je, papež Frančišek oziroma antipapež Bergoglio, ki bo kot kralj sedel na Petrovem sedežu, bosta neskrivaj skovala eno svetovno religijo. Izgledala bo kot religija krščanskega tipa, ki spodbuja ljubezen, vendar ta ne bo spodbujala medsebojne ljubezni, ki prihaja od Boga. Namesto tega bo spodbujala ljubezen in zvestobo Antikristu ter ljubezen do samega sebe. Ta gnusoba pa se ne bo zaustavila pri tem, kajti ko bodo zapeljali Božje otroke, se bo napad začel. Nenadoma se bo od vseh zahtevalo, da sprejmejo en svetovni žig zvestobe. Združeni svet, v katerem bodo morali sodelovati vsi ljudje. Nadzorovali bodo vaš denar, dostop do hrane in vaš način življenja. Pravila, teh bo veliko, bodo pomenila, da boste postali zaporniki. Ključ do vaše celice, ki vas bo držal pod njihovim nadzorom, bo žig zveri. Število 666 bo skrito in ugrajeno v čipu, ki ga boste prisiljeni sprejeti, kot če bi sprejeli vsako cepljenje. Ko vam ga bodo ustavili, bo zastrupil ne le vaš um in dušo, temveč tudi vaše telo, ker bo povzročil kugo z namenom, da iztrebi večino svetovnega prebivalstva. Ta žig ne smete sprejeti. Namesto tega vas bom jaz poučil, kaj morate storiti. Številni bodo sprejeli žig, ker se bodo počutili nemočne. Pečat živega Boga, moja križarska molitev 33. je vaša rešilna bilka. Ko boste sprejeli moj pečat zaščite, ki ga je svetu dal moj večni oče, vam ne bo treba sprejeti žiga. Nihče se vas ne bo dotaknil. Vaš dom ne bo viden, iskan ali izbran za tarčo, kajti postal bo neviden v očeh Satanove vojske. Skriti boste morali hrano, ki bo zdržala nekaj let. Gojiti boste morali svoje pridelke, imeti svojo zalogo vode in imeti okrog vas vse svete predmete. Moja cerkev ostanka bo rasla in se širila. Če bo potrebno, vam bo dano zatočišče. Zdaj je potrebno veliko načrtovati.
Tisti, ki se posmehujejo temu, kar delate, ali vam porečejo, zagotovo vas Jezus ne bi prosil, da to storite, mar on ne skrbi za svoje verne v času njihove stiske? Celo en hleb in eno ribo lahko pomnožim. Zato ni pomembno, če imate le nekaj hrane, ker vas bom jaz varoval in boste na varnem. Močno molite za tiste duše, ki se ne bodo mogle izogniti žigu. Te nedolžne duše, ki bodo v stanju milosti, v trenutku, ko bodo prisiljene sprejeti čip, bodo rešene. Ostali morate načrtovati, da zaščitite svojo družino in svojo zvestobo sveti Evharistiji in maši. Ko bo Antikrist pogoltnil vse religije, bo edino orožje, proti kateremu bo nemočen, sveta maša in spremenjenje, transubstancijacija kruha in vina v moje telo in kri v sveti Evharistiji. Moje maše se morajo nadaljevati. Tisti, ki to veste, se zdaj zbirajte v večjem številu in začnite s pripravami. Prej, kot se boste pripravili, več milosti boste prejeli, da se bodo pomnožile vaše vrste širom sveta. Na skalo bo postavljena nova stavba, o kateri bodo trdili, da je moj novi tempelj. Vendar to ni res. Toda, ko se bo preganjanje končalo, bo moja cerkev ostanka in moje izvoljeno ljudstvo ponovno zgradilo tempelj in moj novi Jeruzalem se bo spustil iz nebes. Spustil se bo v veličastvu, v nebesih in na zemlji se bodo istočasno zaslišale trobente. In potem bom prišel jaz. Moja hčerka, prorokinja Marija, kateri Jezus daje, je dal to sporočilo in pa celotno knjigo resnice, ti boš naznanila moj prihod. Številni bodo padli na tla in v zamaknjenosti jokali solze olajšanja, ljubezni in veselja. Končno bo napočil trenutek, katerega so čakali. Nebo bo zažarelo, razlegal se bo grom in zbori angelov bodo prepevali v sladkem enozvočju, ko bodo vsi Božji otroci pričakali resničnega Mesija. Jaz, Jezus Krist,